Kaj je to? Nekaj, fotke! Fotke na stini, malo so drugačne, okej. Okay. Nice. Kaj je to? Neka fotka na nekem steklu. Neka koloidna tehnika. Ja, tako se temu reče, ja, ne? Okay. To si bomo pogledali v današnjem vlogu. Ne. To je mokro kolodijska plošča, ne koloidna. Aha, kdo pa si ti? Jaz sem Borut Petrlin, fotograf. Aaaa, Borut! Jaz sem tist, ki dela črno-bele fotografije. Aaaa! Enač, gremo pogledat, kako se to naredi? Ja! Gremo, mene zanima. Akcija. Akcija. Aaaa, gremo! Zdaj lepo zdaj svetlo tole, ampak tole bomo zatemnili. Zdaj pripravljam razvijalc in dejansko uporabljam za razvijalc ferosulfat, ki sem ga kupil v agrotrgovini. Ferosulfat se uporablja v kmetijstvu za dodajanje železa. Skratka, razvijalc. To že, on že ve, kaj dela. Jaz priznam, jaz sem čisti analogni noob. Nikoli nisem naredila nič. V bistvu sem drugič v življenju v temnici. Pa še temeni. V tem kontekstu, ko si lih rekla, da si bila še nekoli zbila v temnici, se spomnim vseh anekdot iz temnice. In, okay. Še posebej, ko se tako stiskah meni, mislim to. No. To, kaj smrdi, sicer mečeš not, ne? Samo jaz še vedno ne vem, kaj je to. Ne, to je železov sulfat. A to je ono, kaj smo vzela z omare? Ja, to pravzaprav ne smrdi. Smrdi ti tist kovček, iz katerega se vonja ocetna kislina. To pa diši, ne? Njega je našel. Tega bi se jaz kam drugam, to je pa dolenjski kokain. Da, aha, okej. Okay. To se kam drugam zameša, ne, potem. Očitno samo jaz, ne vem, čim se rok. Gre. Zdaj bom razvijal, še vedno mešam. Če da vidimo. Tam sem opazila, da na eni črni škatlici piše danger. Verjetno ni tako nevarno, kot je napisal. Ja, no, če dobiš to oči, oslepiš, tako da odvisno. Recimo, če si glasbenik, to je čisto nepomembno, ne? Ampak če si fotografi, pa to dosti pomembno. Zdaj me pa prosim lepo razloži, kaj imava v črni škatli in kaj točno v črni škatli je 9% raztopina srebrovega nitrata. Okay. Se pravi, to je zelo nestabilna oblika srebra. Okay. Ki je zelo koristna za fotografijo, ker je tako nestabilna, da v kombinaciji z določenimi snovmi potrebuje samo svetlobo, samo energijo od svetlobe, da pade nazaj v elementarno srebro. Ok. Kar dejansko pomeni fotografijo. Aha. Se pravi, basically mešaš skupaj napoje. Basically čarovnijo zganjam. Rekla je, da rabi vrelo vodo in zdaj toči v kuhalnik, predvidevam, da mrzlo vodo. Geni. Pač da bom steklo čisto, to je to. Ok, zakaj rabiš vrelo vodo, zakaj boš očisto steklo? Zato, ker moram pač steklo, mora biti čisto, drugač fotografija je meglena, evo, če delamo. Če je določena maščoba ali pa karkoli v steklo, na steklo potem črnine niso črne, ampak so sive. In to pomeni megla. Ok, zdaj je voda zavrela, tako da lahko stopite z mano, ker je po kotliček zdaj dolo. Ok, ok, super, gremo. To smeri, ja, kar naprej. Ja. Kotliček. Prozdravim kotliček in zdaj nam spet nazaj. Hitro vprašanje, predtem začneš čistiti. Koliko časa pa imaš, da vse to narediš? Da nisi predolg? Ne, v tem trenutku se to ne mudi. Okay. Pol ko kolodi nalijem, pol je stvar parih minut, ja. Aha, okay. Zdaj pa, če bomo to danes naredili, pa jutri šli, pa jutri nadaljevali, to je to okay. Ok. Torej, zdaj smo v temnici in zdaj bomo pripravili ploščo. Tako. In najprej bom nalil kolodi, dal jo v srebro kopel, okay. Pusti 3 minute in potem gre v kaseto in osvetljivati. Nice. Kaj ima gledati? Zdaj, v tej fazi plošča ni občutljiva na svetlobo. Kolodi je pravzaprav nitroceluloza, raztopljena v etru pa
alkoholu. Tako da, če vonite alkohol, pa eter. Ki ga? Mislim, vi na računalnikih. To je to. Res ful prijetno diši. Se pravi, kaj se zdaj dogaja? V kolodiju, kolodij je samo taka transparentna snov. V kolodiju so raztopljene soli jodida pa bromida. Same po sebi niso občutljive na svetlobo. Potem, ko se pa zmeša s srebrovim nitratom, se zgodi pa kemična reakcija aparata srebro jodid pa srebro bromid, kar je osnova analogne fotografije. In potem še je občutljiva na svetlobo. Zdaj pa mešaš. Ne, zdaj sem mešan sem zaradi tega, zdaj se noter se senzibilizira, kemična reakcija se zgodi dogaja. Okay. In zaradi tega, ko smo tukaj, pa da se nam stvar hitreje mine, pač ga malo mešam, pa malo agitiram, da... Gre hitreje. Gre hitreje. Ja, zdaj takole, zdaj plošča je pripravljena za fotografiranje. Odvečen srebrov nitrat, ne, je treba očistiti, ker srebrov nitrat je zelo reagira. In... In recimo, viš, tukaj ta plošča je, ta stran je občutljiva na svetlovo. Ja. Se pravi, hrbtna stran pa mora biti čista, zaradi tega, ker če se v zadi kontaminira, ta svinarija potem slejko prej pride na ustno spredje. Zdaj, koliko sem Borota poslušal, moramo biti kar hitri. Eni 10 do 15 minut časa imamo, da poslavimo fotko. In potem moramo hitro leteti nazaj v temnico, jo razviti. Tako da, gremo se postaviti. Ok, zdaj stojim tu sredi železnice. Borot je postavil kamero, malo je še nastavil, da je bolj ravno, da so črte poravnane tako, kot si želi. Tako v starih cajtih pokrit s črno dekico. Tako da bi gledal skozi kamero obskura. Tako se vidi slika, malo obrnjena. To. Fotkico smo posneli. Ful je bilo hitro, morala sva zadržati dih, 3 sekunde. Puf, in je bilo konec. Zdaj pa moramo iti hitro noter. Ker sekunde tečejo, prej ko razvijamo, boljša je fotkica, bo je. Ok, see you inside. To je to. Trenutek resnice. Ja. Prva ni uspela. Jaz pravim, ugibal sem, 3 sekunde je premalo. A pa mogoče ne, bomo videli. Še kaj heci v tem, da zdaj je hladno. Ja, ja, pa in je počasneje reagira, tako da čisto možno da je v redu. Ok, zdaj bomo videli, kak je bil prvi šot. Mogoče bo, mogoče ne bo. Tan pa se zdaj razvija na zahodka. Fiksira. Fiksira, pardon. Zdaj bomo naredili drugo fotko pri Krki. Šefe prinese svojo magijo. Palačinko. Svojo palačinko. Ja. Fotkico smo posneli. Isa. Hi, pa. Yeah. Šefe jo nese. Ajde, gremo razviti. Pa smo zrihtali. Ja, in celo, tudi ta kauč je preživel. Ja, ne? Ja. Petkrat smo skočili na njega. Ja, pravzaprav to je bil cel namen našega srečanja. Da skačemo po tem kauču. Da vidimo, če je atestiran. Ampak mimo grede smo še par plošč naredili. A, točno, ja. Ja. Grede smo te dve plošči, ta dva portreta. Mislim, da je to kar cool ratalo, kar vidite dejansko je čisto srebro na steklu. In zaradi tega je tako svetleče in tako lepo. Fancy. Ful je dobro ratalo, res, svaka ti čast.
Zelo me veseli. Ti plošči sta unikat, trajali bosta, ne vem, kar čisto 50 let. Tako da, evo, vam je poklanjam. Najlepša, hvala. In zdaj vidva razmislita komu, kdo bo podedil te vajne plošči. Ja, bomo nekaj štimali, ne? Naj pa še boš, po moji smrti jo prodejta. Okay. Ja. Ja. Sam en problem imam, ne? Jaz blazno zdravo živim in znam biti, da bom tudi jaz vas zmajo preživo. Tvoj kus božja všesa, ne? Jaz sem ponec za 200 let, tako da stvari. Najlepša hvala, ful si car, ful je car. Ja. Me je veselilo. Borut Peterlin, najdete ga lahko na... Na internetu! Facebook imaš? Facebook, YouTube, spletna stran, Instagram. Ja. Super. Če vam je ta video bil všeč, če bi v prihodnji radi videli še več takšnih videov, podprite nas v Viškemoce tako, da... Glasujte na številki 3 za me! Potrite nas tako, da si naredite kakšen portfelj, 2 ali 3 na našem Viškemu. S tem nam boste pokazali, da vam je všeč to, kaj počnemo in da bi radi videli še več takšnih zanimivih videov. Fajn se imejte, adio! 'Stavim, da ni ženske, kot ko dobro čisti steklo, kot jaz.